Predstava, kot je na slovenskih odrih, še ni bilo. V petek 17. aprila ob 20. prihaja v kulturni dom Sveti Duh slavni psihoanalitik Roman Vode in lepotica Monika Jekler. Zabavno, poučno in provokativno duo komedijo, samo za odrasle, lepotica in psihoanalitična zver. Vstopnice so že na voljo prek Eventima, Petrolovih črpalk, pošte in uro pred predstavo na blagajni kulturnega doma Sveti Duh. Vabljeni!